Spoštovani gledalci in poslušalci podcasta Supermoč, lepo pozdravljeni. Moja tokratna gostja je primarij magistrica Uršula Reš Moravec. Je specialistka ginekologije in porodništva in strokovna direktorica Zdravstvenega centra Dravlje. Poleg rednega kliničnega dela in organizacije deluje kot mentorica kolegom zdravnikom, piše strokovne in poljudne prispevke na področju varovanja ženskega zdravja. Poznavanje hormonskega delovanja z veseljem deli z ženskami od rane mladosti, reproduktivne, perimenopavzalne in menopavzalne dobe. Leta 2000 se je Uršula Reš Moravec dodatno izobraževala na King's College v Londonu na področju prenatalne diagnostike. Od takrat ima licenco za opravljanje nuhalne svetline, ki jo tudi redno obnavlja. V Zdravstvenem centru Dravlje je Uršula Reš Moravec v Sloveniji leta 2012 prva v klinično prakso uvedla neinvazivni test za odkrivanje kromosomskih in genskih nepravilnosti v nosečnosti, ki se ga še danes široko klinično uporablja v nosečnosti. In zdaj zares. Lepo pozdravljena, Urša. Kako se počutiš v medijski hiši? Delo si prvič v naših prostorih. Ja, prvič sem, tako da najlepša hvala za povabilo, tako da se veselim najinega pogovora. Zelo dolgo časa sva se nekako dogovarjali za gostovanje v podcastu Supermoč. Nekako si zelo močno vpeta v svoje strokovno delo, pa vendarle se mi zdi, da se je toliko nekih novih trendov, novih zgodb in tudi novih dogodkov zlilo, da kar kliče po tvojem gostovanju, tako da sem ti zelo hvaležna. In morda za začetek, sinoči je bil na LIFF-u, torej na Mednarodnem ljubljanskem filmskem festivalu, premierno predstavljen film z naslovom Substanca, glavna vloga Demi Moore, večno lepa, večno mlada, pa vendarle ta film prinaša, mislim, da je en kritik napisal, da gre za grozljivko o menopavzi. Pretresljiva zgodba, priporočam vsem ogled, ampak ne vem, verjetno si še nisi ogledala tega filma, ne? Ne, nisem si še pogledala, ampak da z veseljem pa bom, če bo le možno, tudi v letošnjem LIFF festivalu še to pogledala, še posebej, ker si me navdušila. Ja, ker je pravzaprav pretresljiva zgodba. In ker je tematika taka tudi ginekološka. Ja, prav gotovo. Namreč ta kult mladosti, ki se povzdiguje, ta pritisk okolja na ženske, ki moramo ohranjati to lepoto, večno mladost, dejansko se ti zdi tudi tebi, ko recimo spremljaš pacientke, da živimo v svetu, kjer celo tvegamo, žrtvujemo svoje zdravje za to, da bomo večno lepe, mlade in mladostne? Ja, prav gotovo, da se ta trend vse bolj pojavlja, ne samo v sodobnem svetu, v Ameriki, Zahodnji Evropi, ampak tudi v Sloveniji. Tako da ta trend staranja, tudi v tem obdobju, ko ženska preide ta prag menopavze, ko začne usihati delovanje hormonov, predvsem tukaj je estrogen, tisti ženski hormon, ki nam daje napetost v koži, podpira tudi vsa ostala mehka tkiva, ki dajejo izgled, zunanji izgled in tudi pač delujejo na delovanje notranjih organov. In ko jajčnik začne v svojem delovanju s starostjo usihati, se zmanjša tako progesterona kot tudi estrogena in posledično se začnejo spremembe v smislu težav v menopavzi. Zdaj, v tem obdobju lahko na različne načine ženska tako z raznimi dermatološkimi, plastičnimi pristopi pristopa. Ta naš ginekološki del, kjer je pritisk strani žensk tudi vse večji, kar opažamo, pa lahko sistemsko ali pa tudi lokalno se podpre samo žensko telo z hormoni. Seveda je treba pri tem izključiti vse kontraindikacije, treba je medicinsko pristopiti, narediti še kakšne dodatne preiskave in če ne obstajajo kontraindikacije, vedno pristopamo stopenjsko. Torej, če so težave dovolj velike, tako te oblivi nočni, potenje, zaradi tega ne spimo,
nespečnost. Nespečnost doprimore do tega, da ženska zjutraj ni spočita, da ni fit, da ne more v službi se normalno odzivati fizično in psihično, večkrat pozablja, to je tudi značilno. Estrogen nam v sinapsah, v možganih omogoča zelo dobre hitre klike in če tega estrogena manjka, pride do raztresenosti, pozabljanja in to je za kvaliteto življenja zelo pomembno. A ne? Tako da, kot sem rekla, pristopimo stopenjsko, najprej ovrednotimo vse te težave, ki jih je več na različnih organskih sistemih in v različnih intenzitetah se lahko odražajo in se dogovorimo s pacientko, kako bi pomagali. Ta osnovni način je življenjski stil, tako gibanje, zdrava prehrana, socializacija, kot potem lahko dodamo kot prvo stopnjo hormonske, so v bistvu preparati rastlinskega izvora, ki še niso zdravila, ki nam do določene mere lahko pomagamo. Jaz predlagam, da sprobajo 2 meseca, ovrednotijo te težave čez 2 meseca in če je to dovolj, potem lahko s tem nadaljuje naprej, dokler težave obstajajo. Če pa to ni dovolj, potem pa lahko taki ženski izboljšamo predvsem kakovost življenja na ta način, da ji damo hormonsko nadomestno terapijo. Zdaj, znotraj tega imamo pa tudi veliko možnosti in se pogovorimo, ali so to tablete, ali so to transdermalni obliži, ali so sprejčki, seveda ob tem, da delamo tudi kontrole. In na ta način lahko kar nekaj teh menopavzalnih težav izboljšamo in s tem doprimoremo, da ženska tudi znotraj in za svojim, da rečem, počutjem boljše izgleda. No, mislim, da je marsikatera slušateljica najinega podcasta ravno pri tem slednjem zastrigla, pa vendarle vse tiste prej naštete težave so mnogo hujše. Ko omenjaš niz težav, s katerimi se ženska v tem posebnem obdobju sooča, se spomnim na nekdanjo, žal že pokojno predstojnico ginekološke klinike v Ljubljani, gospo Alenko Meden Vrtovec, ki je, ko sem bila še novinarka na Valu 202, v On Air oddaji našim pravzaprav poslušalcem na moje vprašanje o tem, pravzaprav kdaj se začne menopavza in tako naprej, ta klasična vprašanja, odgovorila strogo: Petra, menopavza je kulturološki konstrukt in pika. Torej, da ga nekako vsaka kultura po svoje oblikuje, celo ustvarja in da biološko pravzaprav niti ni nujno, da ženska doživi to obdobje, te simptome, te znake menopavze. Kakšen je tvoj odgovor na to? Takrat pravzaprav je bilo to kar kontroverzna izjava. Kaj pa danes? Zdaj, jaz sem malo presenečena na to izjavo, ker pravzaprav so dejansko organski vzroki, da do teh težav tudi pride. Dejansko je hormonsko stanje, ki se spreminja, tudi metabolizem se spreminja, celice na vseh nivojih se starajo, tako da jaz bi rekla, da te težave so. Je pa res, da pri nekaterih ženskah so prisotne v zelo majhni količini, pri nekateri pa zelo intenzivno. Ravno tako je lahko tudi obdobje trajanja teh težav lahko kratko, lahko samo 1 leto, lahko do 5 let, 10, večinoma tam 3 do 5 let, so več ali manj neke zmerne, srednje težave, ki pa ženske zelo motijo. Tako da zdaj da bi rekla, da tega ni, bi rekla, da za nekatere. Jaz bi rekla, za nekatere ženske imajo srečo, da morda to preidejo dosti gladko, večina, nekje 3/4, pa ima neke zmerne do hujše težave v tem obdobju. Meniš, da tudi življenjski slog ali pa ta preprosta radost ali sreča lahko nekako vsaj omili vse te simptome menopavze?
Ja, vedno je treba gledati celostno, tako da sigurno, da tudi ti dejavniki, kot so čisto enostavni življenjski slog, kar se tiče same zdrave prehrane, antioksidantov, zmerne telesne aktivnosti, do primore zdrav način življenja brez kajenja, pretiranega alkohola, ukvarjanje z, to je tudi dokazano, naprimer joga v tem obdobju, izredno pomaga, to so tudi na magnetni resonanci celo dokazali, da spremeni strukture možganov v pozitivo, pomirja, mnogo manj je nekih razdraženih situacij v samem delovanju, kadar se lahko ženska oziroma zna na nek način sprostiti, in eden izmed teh načinov je tudi joga. Vsaj v tej študiji so to dokazali na zelo velikem številu pacientk. Splošno, recimo okolje, dogajanja niso ravno naklonjene tej mirnosti človeka, moškega, ženske, kakorkoli že, pa vendarle, kako ključnega pomena pa predstavlja recimo družinsko podporno okolje za to, da ženska lažje preide vse te faze svoje ženskosti, oziroma moška podpora moža, denimo. Sigurno, da pozitivno ta psihološki vpliv, tako moža, prijateljic, sodelavcev v službi, kjer se srečuješ z ljudmi, če je to sprejeto na tak naravni način, pozitivno lahko tudi mi podzavestno lahko delujemo na svoje vedenjske vzorce in si z raznimi pozitivnimi mislimi dodatno doprispevamo. Seveda, če pa dodamo dodatno hormone, je pa tudi ta učinek siguren in zanesljiv ob sami kontroli. Uršula Reš Moravec, večkrat se bo zgodilo, da ti bom v tem podcastu rekla Urša, ker tako te kličem. Namreč, da se malce tudi ogradim pred poslušalci in gledalci podcasta Supermoč. Naj povem, da se poznava že zelo dolgo časa. Ni skrivnost, da si pravzaprav moja ginekologinja, moja zdravnica, na katero se vedno zanesem. In na tem mestu iskrena hvala, na vse zadnje si tudi me spremljala skozi obe moji nosečnosti, tako da si zelo poseben človek v našem družinskem življenju. Tako da hvala lepa, ampak sama pa dobro veš, in to je tudi pravzaprav vprašanje, da sem te v zadnjih letih kdaj vprašala, ali bi morda jaz še lahko imela otroka, namreč ne skrivam ljubezni do teh malih bitij. Pustimo, kakšen je bil odgovor, pa vendarle, ali si opazila, tudi prej si malce nakazala, ali si opazila, da ženske, ne samo to zaradi okoliščin, ritma življenja, drugačnega ustroja življenja, ampak tudi nekako po 40. letu, kar nekako psihološko iščemo ta zadnji vlak, da bi imele otroka, tudi kot mogoče dokaz naše vitalnosti, mladosti, ne vem, da se zgodi neka igra psihologije. Pri meni se morda je, priznam. Ja. Kakšna so tvoje opažanja? Zakaj ženske po 40. letu želijo na vse pretege imeti še otroke? Zdaj, življenjske okoliščine so različne, posamezne ženske. V tem hitrem ritmu življenja je ogromno kar nekih dejavnosti, ki jih ženska tako v službi, kot v študiju, kot v partnerstvu išče, in so različno življenjske zgodbe, tako da nekatere do svojega 40. leta niso uspele zanositi zaradi različnih vzrokov, bodisi da niso imele partnerjev ali pa da ji nekako kljub samemu poskušanju ni uspelo zanositi. To je ena kategorija žensk, druga kategorija žensk, o kateri si ti pa začela govoriti s tem vprašanjem, je pa ta, kjer bi želele še kakšnega otroka kot dodatek, kot nek cukrček v življenju, in pravzaprav je to tudi neko izkazovanje, morda dokazovanje neke plodne sposobnosti, ki je neka svoja karakteristika, ki predstavlja predvsem za tiste, ki ne uspejo zanositi, zelo eno veliko življenjsko stvar. In vse te pacientke, naše
neplodnice, seveda, ker če je to tvoja tista točka manjše odpornosti in ti ne uspe doma, ne uspe z enostavnimi načini zdravljenja zanositi, ta želja ostaja in je zelo velikokrat pri ženskah in pri parih tako močna, da toliko brainstormajo to idejo, da kljub temu, da morda že imajo otroke, vseeno poiščejo tudi medicinsko pomoč. A ne? Mnogo težje je pri tistih, ki še nimajo. Zaradi tega, ker nimajo nekako, kar velik pač je ljudi, ki je postavila kot prioriteto imeti otroka zelo visoko, a ne, je pa tudi res, da te mlada generacija ima zdaj druge prioritete. Te prioritete, ki jih mi tudi malo težje razumemo, a ne. To so mlade generacije, ki jim predstavljajo druge stvari, da potujejo, da se slikajo, da uživajo, da si privoščijo in morda stvar same zanositve, plodnosti ostaja nekje v ozadju. Morda tukaj so tudi malo krivi mediji, ki nekje lažno predstavljajo, morda celo filmi, ki lažno predstavljajo situacijo, da tudi če si starejši, lahko imaš in otroke, vendar to ni v vseh primerih mogoče. A ne? Po Gaussovi krivulji je nekje 5% žensk takih, ki so plodne tudi po 43. letu, ampak večina pa žal ne. Tako da ne moramo posploševati za celotno populacijo in, kot sem rekla, te mlade generacije ne razmišljajo v taki meri, kot smo mi razmišljali in pravzaprav niso dovolj ozaveščene ali pa tudi imajo druge želje. To sem tudi jaz presenečena. Ogromno teh mladih generacij celo ne želi imeti otroke ali pa pač jih prestavlja v kasnejšo življenjsko obdobje ob tem, da ne ve, kaj prinaša vse to zraven. A ne? Take skupine, ki sem bila tudi jaz presenečena, obstajajo, ki se imenujejo tako imenovane DING. DING pomeni, v tujini zelo že uveljavljeno, kar pomeni Double Income No Kids. To je par, ki ima... Fenomen. Par, ki ima dvojno plačo, pa brez otrok lahko zelo kvalitetno živi, kakovostno, vendar v tistem trenutku ne razmišlja o otrocih. Ravno tako je pa veliko mladih generacije, ki pa pravzaprav niti nima partnerja, ker vse več je stvari, ki se dogaja samo na tablicah pa na telefonih in se ta socializacija mnogo manj dogaja tako v šolah, kot tudi splošno in pravzaprav ne uspejo najti dovolj zgodaj pa imeti izkušnje z večjimi partnerji, da bi sploh uspeli razmišljati o otrocih kasneje. Na nek način pripoveduješ kar precej kruto zgodbo, ki pa je naša realnost, kup nekih novih paradigem, nekih novih premis pravzaprav vpliva na to, ali sploh še bomo obstali od tega fenomena samskosti do prestavljanja nosečnosti na kasnejša obdobja, do redefinicije spola na vse zadnje, a ne? Skratka, ogromno teh, pa je to trend samo za, bi rekla, bolj zahodno razviti svet, je tak trend tudi denimo v, ne vem, mislim, da v Afriki, Indiji, Aziji je trend drugačen ali ne? Ja, res je. Zdaj število porodov pada v Evropi, v zahodni, v Ameriki, medtem ko se število prebivalcev pa povečuje v Aziji in Afriki. Evropske države se pogrezajo vase, vse manj imajo prebivalcev ali pa so to priseljenci, ker pravzaprav iščejo delovno silo. Tako da Španija, Italija, tudi Slovenija ne nazadnje. Lansko leto je bilo najmanjše število rojstev v zgodovini
zgodovini Slovenije. Jih je bilo manj kot 17,000 rojstev. Tako da je pa tudi res, da ta generacija, ki zdaj rojeva, je manjša generacija. Sama rodnost pri Slovenkah je nekje 1,5, kar pomeni, da ena ženska rodi 1,5 otrok, kar je pa premalo za zagotavljanje stabilnosti. Tako da so države, predvsem skandinavske države, ki ogromno delajo na tej preventivi. To je Švedska, Nizozemska, Norveška, Finska, Danska, ki poskušajo zagotoviti, da bo število porodov raslo. Zato so odgovorni tako ginekologi, ki osveščajo, tako ginekologi, ki osveščajo o sami plodni sposobnosti, kot tudi politika, ki omogoča tem mladim parom, družinam, da imajo ugodne pogoje, kar se tiče stanovanj, zaposlitve, tako da jim omogoča dobre pogoje. Ne? Pri nas v Sloveniji je stvar podobna kot v zahodni Evropi. Kot sem rekla, število rojstev pada. Zdaj na tem področju se mi zavzemamo za to, da bi bilo čim več porodov. Pomembno je tudi ta preventiva, mi kar veliko delamo na tej preventivi in želimo, da vsaj tiste, ki pa so neplodne, da imajo zagotovljen dostop do samih postopkov oziroma različnih načinov zdravljenja neplodnosti, da vsaj ta procent, kar pa je kar velik, nekje se ocenjuje vsak 6., 7. par ima v današnjem svetu že težave različnih stopenj z samo zanositvijo, kar pomeni, da ne uspe zanositi v roku 1 leta ali pa po 35. letu, mi rečemo že čez pol leta ne pride do zanositve, svetujemo, da se že začnejo izvajati diagnostične preiskave in s tem probamo pristopati, da imajo naši pari, naše ženske čim boljšo dostopnost do teh načinov, predvsem tiste, ki si tega želijo in da ne čakajo. Problem je namreč, če so ženske starejše, kar pomeni, da je zaloga jajčnih celic manjša, tudi kvaliteta starostjo jajčnih celic pada in pri teh je zelo pomembno, da ne čakajo, kajti starostjo ta plodnost še dodatno, tako kar se tiče količine jajčnih celic, kot kvalitete jajčnih celic pada. Ko govoriš o neplodnosti, ko govoriš o perečem problemu, ki lahko zamaje zelo resno in že maje pravzaprav ne samo slovensko, ampak globalno gospodarstvo, evropsko gospodarstvo, tudi našo kvaliteto bivanja, medgeneracijskih mostov in tako naprej. Pa vendarle, verjamem, da je in prav gotovo je neplodnost težava in tako naprej, ampak morda si opazila, v zadnjih dneh se širi en kratek insert na družabnih omrežjih in sicer pripoveduje avtorica knjige Ogenj, rit in kače. Ne vem, ali si brala to knjigo. Gospa Milena Miklavčič, mislim, da je avtorica. Poznam. Ja. Ta knjiga govori o zgodbah, o naših prednikih in njihovi seksualnosti, spolnosti. Je bojda kar precej, nisem še brala, ampak bojda kar kruto branje, zelo pretresljiva zgodba. Pa vendarle, bila je ta gospa gostja tudi v enem izmed podcastov in njen citat je sledeč. Moški stari med 50 in 60 let, to je sicer že zrelejša doba, pa vendarle, je spolno aktiven največkrat 3-krat na leto. Zdaj, jaz težko komentiram od gospe Miklavčič vse te izjave. Ona je pridobila te razne informacije na teh pogovorih, ki so ji ljudje zaupali, Zdaj, kar nekaj zaupnih stvari mi tudi v ordinaciji slišimo, ne toliko od moških, kakor morda od ženske populacije. Bi pa rekla, da je morda to malo starejša generacija, o kateri ona govori. Tako da je zelo težko replicirati na današnjo sodobno generacijo. Tako da to so življenjske zgodbe nekoliko starejše generacije. No? Ampak spolnost je pogoj za
to za reprodukcijo. Ja. In če pogledamo med 50 in 60 let in predstavimo to, recimo, če ta podatek drži, recimo, ne, ali bi lahko rekla, da je sodobna družba pravzaprav bolj spolno neaktivna, kot pa je bila recimo generacija naših prednikov. In kakšno družbo ustvarjamo ob tem, glede na to, da je spolnost pravzaprav ena izmed osnovnih človekovih potreb? Ja, zdaj jaz tudi opažam, ker pač v naših anamnestičnih podatkih, ki sprašujemo naše neplodne pare, prav gotovo čisto vsakega tudi vprašamo, kako pogosto so spolni odnosi in če imajo kakršnekoli težave s spolnimi odnosi. Tako da tudi jaz ugotavljam to, da mladi imajo vse manj spolnih odnosov. In če imajo samo enkrat na teden, je to zelo majhna verjetnost, da bo prišlo do zanositve. Sem pa opazila en tak podatek, čisto tako, ampak ni strokovno dokazan, da sprašujemo tudi o izobrazbi, kaj delajo v službi, če so tudi zunanji dejavniki, ki lahko vplivajo na plodnost, da dostkrat, ampak to ni zdaj zaključek, ampak prav rečemo razni računalničari, ki so cele ure, cele delovnike, pa še v prostem času veliko za računalniki, za tablicami, imajo zelo malo spolnih odnosov. Tako da v povprečju se število spolnih odnosov res manjša in s tem je tudi en dodaten faktor, ki vpliva, da je seveda verjetnost za zanositev nižja, a ne? Kaj pa vse vpliva? Hiter način življenja, vse te tablice, ki jih zvečer ljudje nesajo v posle in zjutraj takoj že pogledajo, kaj se je dogajalo v vmesnem času, verjetno tudi doprispevajo na možganske funkcije, na sam libido in na samo privlačnost in spolno slo, ki je seveda pri plodnosti tudi eden izmed dejavnikov. Človek bi tako common sense bi rekel, da ključen, ne? Ampak očitno zdaj živimo v nekako drugačnih časih, pa vendarle, zanimivo to, kar govoriš, v kakšno družbo pravzaprav prehajamo, ali tudi ne sam tablice in ta statičnost, recimo zaradi družabnih omrežij in tako naprej, ali tudi hitra prehrana, droge, kaj vse vpliva tudi pravzaprav na to kakovost in jajčica in spermijev. Kaj je tisto, kar bi recimo malce potrkala na vest ali pa dala kot nasvet vsem tistim, ki nas poslušajo? Ja, kakovost sperme se je v zadnjih letih dodatno poslabšala. Seveda vsi zunanji dejavniki, ki jih imamo v modernem svetu, ravno tako uporaba naprimer plastične embalaže, konec koncev tudi same kavice, ki so postrežene v teh lončkih, kjer je pa segreta plastika, dodatno doprinese k slabi kvaliteti. Tako da poznamo rizične dejavnike, ki dodatno še poslabšajo samo plodno sposobnost. Tako da kar nekaj mi pač teh informacij nudimo, predvsem v ta namen izvajamo te preventivne preglede. Preventivni pregledi, ko še sploh ni težav. Večina neplodnosti je v bistvu ta kurativa, ko pač ne pride do zanositve, da pride z napotnico k svojemu ginekologu, ki se ukvarja z reprodukcijo, in se začnejo razne dodatne preiskave. In hočem reči, da lahko tudi v preventivne namene, to mi nudimo, tako moški kot ženska lahko v kateremkoli življenjskem obdobju pride in si oceni plodno sposobnost. Pri moškem pač pogledamo vse rizične dejavnike, ki jih ima potencialno v okolju, in če ima že kakšne znake, če je imel že operacije na testisih, na modih, ali kadi alkohol, ali uživa anabolne hormone, veliko moških tudi za, rečemo, ko so v fitnessu, uporabljajo testosteron za lepši izgled, in vse to vpliva tudi na razvoj semen, kar pomeni lahko, da ima težave z zanositvijo. Pri moškem, kot sem rekla, pogledamo rizične dejavnike in ostale klinične znake, ki lahko govorijo, da bo v prihodnosti imel težave, in pogledamo osnovno semenski izliv.
S tem lahko ocenimo, to ni končna ocena, ker lahko, da se bo šele čez 5 več let odločal, a ne, ocenimo plodno sposobnost, ravno tako pa tudi pri ženski v nekem obdobju, ko morda planira še dodaten študij ali neke dodatne aktivnosti, ki bi dodatno doprispevale še za 4 leta zakasnitve, lahko z anamnestičnimi podatki, z 3D ultrazvokom izmerimo volumen jajčnikov, število antralnih foliklov, maternico in naredimo hormonske preiskave in s tem lahko ocenimo, kje na Gaussovi krivulji v neki določeni starostni skupini se nahaja. In s tem lahko svetujemo. A priori mi svetujemo ženskam, da se odločajo za otroka v rodni dobi, najbolj idealno med 25 in 30 letom, če je seveda to mogoče. Sicer pa lahko to preventivo se tudi oceni in to smo mi tudi začetniki. Wow. In na tak celosten način v bistvu smo tudi edini, ki to izvajamo na celosten način, zato da je neka rezerva, ki sicer ne zagotavlja, a ne, samega otroka oziroma zanositve, ampak je neke vrste ocena. Zdaj mi smo to uvedli po vzoru Švedske. Tam je kar nekaj teh Fertility Awareness Clinic, ki se ukvarja prav s to preventivo in s tem omogočajo oziroma svetujejo ženskam za prihodnost. Morda v Sloveniji imamo večinoma kurative, ker zmanjka denarja za preventivo, ampak ravno tako preventiva je izredno pomembna, no. Zato, ker je to tudi mnogo cenejša in tudi lažje je stvari reševati, če je to dovolj zgodaj. Prav gotovo, ampak ko omenjaš pregled ženske, moškega, bi lahko rekla, da se je mogoče že razblinil ta tabu obiska moškega v ginekološki ordinaciji. So moški že bolj sproščeni, ali je to za njih še vedno ena živa groza in stres in morda celo sram? Zdaj pri nas v čakalnici je zelo mešana družba, zato ker tudi v nosečnosti v bistvu je zaželjeno, da prideta oba, tako da v čakalnici je tako, nihče ne ve, zakaj kdo čaka, ampak je zelo mešana družba, čeprav je to ginekološka ordinacija. Zdaj, eden vzrok je, ker se ukvarjamo z neplodnostjo, a ne, eden pa tudi, tako kot sem rekla, da so spremljevalci pri nosečih ženskah in ni to klasična ginekološka ordinacija. Zdaj moški pridejo pri neplodnosti včasih sami, včasih pride ženska sama, to je mnogo bolj pogosto in to pride pol leta do 1 leta prej. Najbolj idealno, kar pa mi tudi nekako stimuliramo, podpiramo, pa da prideta oba in da same diagnostične preiskave začnemo pri obeh istočasno in da si te diagnostične preiskave sledijo glede na invazivnost. Da pravzaprav ne gremo z zelo invazivnimi preiskavami, preden sploh moškega pregledamo. Uršula, vem, da si pravzaprav prehodila že zelo bogato, zanimivo, strokovno, karierno pot, pa vendarle se nekako še vedno vse življenjsko učiš, hodiš po zelo pomembnih, pomenljivih, trendovsko naravnanih konferencah in spomnim se, da si mi že pred leti pripovedovala s takim, bi rekla, entuziazmom, strokovnim entuziazmom, kako si bila na eni zelo zanimivi konferenci, kjer so tudi predavali o novih trendih tako imenovanih spermalnih bank. Kaj sploh ta institucija ali pojav pomeni? Kaj je spermalna banka? Jo imamo v Sloveniji? Kakšna pravzaprav je neki novodobna ta zgodba? A je to zgodba tudi o neki znanosti, ki omogoča vsem tistim, ki se odločajo za obisk te banke, da preverijo vse karakteristike potencialnega otroka,
če lahko malce omeniš, pravzaprav, kaj sploh to je? Zdaj, tako jaz bi to rekla, da ni neka novodobna stvar. To je stvar, ki se za medicinske indikacije že dlje časa uporablja, a ne. Spermalne banke so banke, kjer se pač shranjuje v tekočem dušiku spermije. Zdaj, tukaj se shranjuje za donorske, a ne, tiste, ki so potrebne, ki imajo indikacijo, da dobijo seme, ali pa se shranjuje seme v primeru, da ima določen pacient predvideno kemoterapijo in se njegove seme shrani pred samim tem zdravljenjem, ki je lahko zelo škodljivo za spolne celice. Torej imamo lastne, a ne, za lastno uporabo, potem so pa spermalne banke, kjer donirajo moški seme in se uporabljajo za namene, kadar je to potrebno. Zdaj, spermalna banka tudi v Sloveniji obstaja, so donorji, ki jih žal ni dovolj. Po zakonu pač je donorstvo pri nas dovoljeno, tako za žensko donorsko jajčno celico, kot tudi za semenčice. Donorjev žal ni dovolj, zato so čakalne dobe kar dolge. To, kar pa ti omenjaš v svetu, so pa tudi spermalne banke, ki so v okviru IVF centrov, v okviru nekih centrov za zdravljenje neplodnosti, ki nudijo tako za lastno državo, kot tudi za pacientke drugod po svetu v takih slamicah spravljene semenske celice, ki se uporabljajo za namen oploditve. Zdaj, pri nas se to uporablja predvsem za medicinske namene, kadar gre za moško neplodnost take stopnje, da ne uspe priti do zanositve z lastnim genetskim materialom. V takem primeru pač ima možnost, da se oplodi jajčno celico z semenom darovalca, a ne? Tako da teh donorskih postopkov je v svetu vse več. Tudi trendi, ne nazadnje, za mogoče javnost zanimivo, vse več je tukaj takih parov, ki niso klasični pari ženska-moški, ampak obstajajo tudi samske ženske, obstajajo tudi lezbike, ki si želijo otrok, vendar so to neki novi trendi, ki se dogajajo in pravzaprav tudi take lahko zanosijo s tem doniranim semenom. Zdaj, a je to etično sprejemljivo ali ne, to so načini, ki jih današnji svet nudi in te ženske pravzaprav lahko tudi po internetu iz take spermalne banke naročijo seme različne kvalitete, karakteristike, več ali manj, tako da tukaj so možni načini oploditve različni. Zato je tudi sama definicija neplodnosti se je spremenila, a ne. Obstajajo klinike tako v Angliji kot Nizozemski, ki rečemo v 1/3 izvajajo postopke umetne oploditve pri samskih ženskah in pri lezbikah. In Ameriško združenje za humano reprodukcijo je to definicijo klasične neplodnosti, ko govorimo, da par ne more, moški in ženska ne moreta priti do zanosi, a ne more priti do spočetja po naravni poti, a ne, se je ta definicija uradno spremenila, da to niso samo pari, ampak so to tudi lahko samske ženske, lahko lezbike. In se ti trendi spreminjajo z pospešeno hitrostjo. Ampak to je vse zelo diskretno, je to plačljivo, je to spet ena zgodba, ki se jo lahko privoščijo najbolj premožni ljudje. In še pod vprašanje, ali donatorji dobijo plačilo za to, se kdaj izve, kdo je oče? To so neka taka hitra vprašanja, ki pravzaprav burijo domišljijo in neke odprte zgodbe. Kako potem? Ja, zdaj v Sloveniji je to zakonom vse določeno, a ne? To pač pri nas poteka to večinoma, kar ne večinoma, ampak poteka to z medicinskimi indikacijami, kadar je res potreba, a ne. Pri nas po zakonu oploditev za samske ženske in tudi za lezbike ni mogoča, zato take vrste žensk grejo v tujino in koristijo tam te usluge. Sicer pa pri nas samo donatorstvo ni plačljivo, ampak dobijo samo neke nadomestke,
zato tudi nimamo toliko bogatih bank in pravzaprav za donirane jajčne celice se čakalna vrsta ne spremeni niti za eno, ker v parih letih jih je manj kot za na prste ene roke preštet, takih, ki bi darovale jajčne celice. Tako da, kar se pa tiče same identitete, pa je neznana, samo v primeru, kadar je ta otrok spočet po donorskem, da rečemo, semenu, kadar je neka medicinska indikacija, samo v takem primeru pa je možno razkriti, kjer bi bila medicinska dobrobit, da bi ta informacija doprinesla k končni razlagi. Sicer pa večinoma neznano, je pa res, da v različnih državah je ta zakonodaja zelo, zelo različna. Urša, v zelo kompleksnem času živiva. Ja. In pravzaprav verjetno od tvojega očeta, ki je pravzaprav nekako postavil zdravstveni center Dravlje, namreč ti si vpeta v družinsko podjetje, tako rekoč v družinsko, zdravniško zgodbo, tudi tvoj brat je vpet v vašo zgodbo. Kako družinska zgodba funkcionira? Je to zgodba o sinergiji, dopolnjevanju, se ob recimo takole srečanjih družinskih pogovarjate o stroki? O izzivih? Če se le da, ne. Če se le da, imamo pa redne sestanke in večinoma takrat debatiramo posamezne primere. Seveda so pa tudi vmes, ne čakamo na sestanek, se dosti hitro dogovorimo, tako da v taki manjši enoti da rečemo, reševanje težav poteka bolj hitro, bolj učinkovito, tako da probamo biti čim bolj prijazni do pacientk in pacientov, da ne čakajo, ampak probamo čim prej reševati, tako da pravzaprav, kar se tiče službenih stvari, probamo nekako reševati znotraj službe, ja, in ne vnašamo to v privatno življenje. Ampak ti si druga generacija, ali bo težava zgraditi most še do tretje generacije, namreč imaš 3 otroke, boste lahko peljali to družinsko zgodbo naprej? Kakšne so afinitete otrok? Zdaj, otroci se odločajo po svoje, vsak kot želi, tako da nihče ni v nič, da rečem, usmerjen. Zdaj, drugi sin študira res da medicino, prvi ekonomijo, mlajša je še pravzaprav gimnazika, tako da tudi nečak študira medicino, smo, zgleda nam je malo v krvi ta del, pomoč ljudem, tako da zgleda, da vseeno tudi nekje učinek na nekih morda celo družinskih srečanjih ali pa tako, ko vsak dan kakšno stvar vseeno prineseš za svojo torbo ali pa karkoli, kakšen telefonski klic, ki ga odgovoriš, da prinaša neke določene impulze, ki jih mogoče v vsakodnevnem življenju niti ne zaznavaš, ampak jaz mislim, da vsak zase se mora odločiti za to, da je tista stvar pravzaprav, ki jo imaš rad in da tisto stvar delaš in pravzaprav se vsak odloča zase. No, to, da imaš ta poklic rada, to se čuti, to kar seva iz tebe, tako da je lepo poslušati človeka, ki ima rad svoje delo, ki je tako predan. Veliko smo se pogovarjali o vprašanju neplodnosti, prestavljanje nosečnosti v kasnejšem obdobju, pa vendarle pa o redefiniciji pravzaprav družine kot take ali nekega partnerskega razmerja, celo spolov. Ali ob teh redefinicijah, ob teh spremembah klasičnih modelov lahko rečemo, da je tudi zaradi tega, kaj v porastu pravzaprav ta pojav spolno prenosljivih bolezni, namreč veliko partnerjev se menjava, ni več tako zelo v kamen vklesana zgodba o 40-letnem partnerskem odnosu, zakonskem odnosu. Skratka, ta dinamika je takšna, kot je življenje. Se zaradi tega opažaš tudi spolno prenosljive bolezni kaj večajo?
Zdaj tukaj je v bistvu ta preventiva, ki se jo naj bi pa že v osnovni, srednji šoli v biologiji učili, a ne? Torej, uporaba kondoma, poleg kontracepcijskih tabletk, lahko dodatno doprimore k temu, da se ščiti sam prenos s tem spolno prenosljivih bolezni. To je ena stvar, uporaba kondoma, druga stvar je pa, da so te spolni odnosi čim bolj kasnejši. Sluznica pri mladih dekletih je bolj vulnerabilna in bolj nagnjena k vnetjem, tako da ta ABC program preventive lahko zelo ugodno vpliva, da se zmanjša, A pomeni abstinenca, B pomeni be faithful in C pomeni uporaba kondoma. To naj bi nekje osnovnošolci, srednješolci znali nekje uporabljati in s tem je v bistvu tista prva stvar narejena k zmanjšanju števila spolno prenosljivih bolezni in s tem tudi posledične neplodnosti. Ker spolno prenosljive bolezni, kot je na primer klamidijsko vnetje, ki poteka lahko dost asimptomatsko, tiho, nezaznavno, lahko v jajcevodih pusti same za rastline in če nimamo jajcevodov prehodno, je to absolutna indikacija za IVF postopek za oploditev z biomedicinsko pomočjo. Tako da jaz bi rekla, da spolno prenosljivih bolezni ni toliko, predvsem zaradi dejstva, ker se vse več tudi ta preventiva uvaja. Ampak mi je pa zanimiv podatek, da pa kljub temu, da imamo in na srečo imamo zdaj na voljo cepivo proti HPV virusu, da je pa to kar zelo razširjeno v populaciji in da se pravzaprav o tej temi v naših generacijah pravzaprav sploh ne govori. Prav zelo pretirano. Zdaj, HPV, humani papiloma virus, pa povzroča druge vrste težav. Ni v povezavi z samo neplodnostjo, ampak HPV virus je dokazano lahko v celicah materničnega vratu povzroča predrakave spremembe v nekem določenem času ali pa nikoli. S tem, ko pač viruse ne moramo zdraviti z antibiotiki, antimikotiki, ampak z virusi se lahko bojujemo na ta način, da uvedemo cepljenje. Tako je že od leta 1998 uvedeno cepljenje v Sloveniji v 6. razredu osnovne šole se izvaja in s tem, ko pač cepimo, s tem imamo prisotna protitelesca in če pridemo v stik ravno tako s spolnimi odnosi, a ne, z tem virusom, če telo vsebuje protitelesa, se ti virusi ne vgradijo v celice materničnega vratu, kjer bi potencialno lahko povzročali take spremembe, ki lahko celo privedejo do raka na materničnem vratu. Tako da kasneje je bilo dodano še cepljenje za fante, kar je, jaz moram reči, zelo dobra stvar, da v Sloveniji to imamo. V Avstraliji je to uvedeno že dlje časa za tako mlade fante kot punce in oni so skoraj izkoreninjeni rak na materničnem vratu. Treba je povedati, da vsi preparati raka materničnega vratu imajo v celicah HPV. Tako da ta vrsta raka je v zelo veliki povezanosti z okužbo. Ne toliko z genetiko, kakor z okužbo. In to cepljenje, če se le uporablja, žal je precepljenost v Sloveniji premejhna, je treba še bolj stimulirati in je to vrsto vnetja, a ne, predvsem v povezavi z rakom ali pa z kondilomi. Glede na vsa ta dognanja, raziskovanja, priložnosti in možnosti, se vidi, kako je pravzaprav nova znanost, nove tehnologije vpeta tudi v ohranjanje ženskega, moškega zdravja. Zdi se vse zelo napredno. Potem pa, če obrnem ploščo in pogledam takole malo po svetu, pa se dan danes v 21. stoletju, v letu 21, 22, 24, kakorkoli že, po različnih delih sveta še vedno pojavlja vprašanje osnovne človekove pravice, splav ja ali ne.
Kako razmišljaš o tem? Te čudi, da recimo tudi na ameriških tleh je še vedno diskutable, ali je to nekje uzakonjena pravica ženske do splava ali ne. Slišim celo, da na Hrvaškem imajo nekateri ginekologi ugovor vesti in da prihajajo ženske z naše sosednje države pravzaprav k nam, da prekinejo nosečnost. Te čudi ta dvojnost na tem svetu? Zdaj v Sloveniji imamo kar v redu urejeno to področje in sicer prva stvar je preventiva, da dovolj dobro informiramo o vseh možnostih kontracepcije, ki jih imajo ženske in jih imamo dovolj, vse je tudi na zavarovanje, tako da je zelo dobro dostopno, če le pristopajo, a ne. To je prva stvar, da imamo preventivo, če pa seveda pride do tega teh neželjenih okoliščin, pa imamo možnost tudi strokovne prekinitve. Tako s tabletami kot klasično kirurško in to je pač izhod v sili, imamo to poskrbljeno, za moje pojme je to zelo dobro, da je to uzakonjeno in da je to možno, da ne izbirajo ženske neke druge poti, kjer se morda to dela v nekih garažah, nestrokovno, to je velik problem v nekaterih državah. Kar se tiče ugovora vesti, hvala Bogu, pri nas ni veliko ginekologov, ki to izkorišča, tako da se nemotoma normalno lahko to izvaja in hvala Bogu v naši državi je dostopnost zelo dobra do same kontracepcije, da do tega niti ne pride. Si že kdaj bila v kakšni situaciji, ko si ti pomislila na ta ugovor vesti? Ne. Kje so tvoje meje, recimo? Ne. Že ko sem se odločila, jaz sem vedela, da grem v to, vedela sem dovolj dobro, da pač dovolj dobro moram predstaviti tudi vsaki pacientki to in kadar se mi to zgodi v ordinaciji, tudi povem pacientki, da se jaz čutim odgovorno, da nisem dovolj dobro predstavila vseh možnosti, da je do tega prišlo in celo del krivde prevzamem z namenom, da za naprej dovolj dobro poskrbimo, da v prihodnosti ne bo ta dogodek se ponovil. Uršula Reš Moravec, veliko zanimivih vsebin sva povedali v tem podcastu Supermoč. Veliko stvari bi še rada slišala o tebi, namreč vem, da si vsestranska in športnica, svetovljanka pravzaprav, potuješ po vseh diagonalah sveta, velika ljubiteljica kulture, umetnosti, imaš izrazit čut za estetiko. Kako vse to nekako spraviš v 24 ur? Odkot je ta tvoja supermoč ali prava moč, ki te dela takšno, kot si, pač res eno izmed uglednejših oseb v Sloveniji? Ja, hvala lepa za pohvalo. Predvsem je dobra organiziranost. Vsega pomalem in to ti daje moč, ko v svojo križanko postaviš čim več stvari, ki jih uspeš narediti in to ti druga z drugo, en steber drugega podpira in ko ti nekaj ne gre na enem področju, pa morda drugi steber nekoliko zraste, tako da bi rekla to vsestranskost in dobra organiziranost. Kaj si iz letošnjega potovanja, bila si na Kitajskem, ne? Ja. Prinesla, vem, da takrat, ko si šla na Japonsko, med cvetoče češnje, si bila čisto presunjena. Kaj ti je pa Kitajska dala? Ja, tukaj smo bili na enem tradicionalnem delu, na Tibetu, na Kitajskem, pa na tem modernem delu, Pekingu, tako da tukaj bi rekla, da sta čist druga svetova. Kitajska je itak velika država, največ populacije, 1,5 milijarde ljudi, tako da tukaj je Tibet streha sveta na višini 4500, tradicija, budizem, samostani, na drugi strani pa Peking, sodobno mesto, 30 let pred nami, veliko avtomatizacije, sodoben način življenja, hiter stil življenja. Tako da ene vrste zelo nasprotujoča stvar v isti državi. Želim ti vse dobro na vseh tvojih poteh, tako poslovnih kot zasebnih, ampak vendarle me nekako
Še muči eno vprašanje. Kot veš, smo pred dnevi uzakonili pravico, tako imenovano pravico do odklopa. Torej, zaposleni po opravljenem delu imamo pravico, da nismo non-stop available in vpeti, tako. Mislim, da obstaja prav en izraz, ta dosegljivost, digitalna dosegljivost. Pa vendarle, neke skupine žensk že omenjajo celo še eno novo pravico, in sicer pravico do počitka v času menstruacije. Meniš, da je to upravičeno, da ima argumente, da bomo ženske med tem časom v mesecu bile recimo na dopustu? Je to nekje možno sploh? Je kakšen argument za to? Zdaj ta pravica do odklopa, moram reči, da mi delamo tako dejavnost, ker smo vezani na menstruacijski ciklus in na same punkcije, transfere, ki so vezani glede na individualno žensko. In pravzaprav mi delamo tudi sobote pa nedelje, tako da v laboratoriju za IVF ravno tako moramo med sabo sodelovati, predvsem embriolog, zdravnik in medicinske sestre. Seveda so pripravljenosti in razporedi, tako da v prostem času naših delavcev, ki niso dežurni, ne vklapljamo v delo, in smo tudi ta zakon, da rečem, obesili prav včeraj na našo desko po zakonu, in ta pravilnik tudi sprejemamo. Zdaj, kar se tiče pa do upravičenosti, to pa prvič slišim. Moram reči, da se da na dobre načine, zadovoljive načine krotiti tudi boleče menstruacije, v večini primerov, ne pa v vseh primerih. V tistih hudih primerih ima ženska možnost tudi koriščenja bolniškega dopusta, tako da vse to, da rečem, lahko uredi tako pri ginekologu kot pri splošnem zdravniku, in da rečemo, ta kvaliteta je že poskrbljena. Dobro, morda še za konec, mogoče malce provokativno vprašanje, pa vseeno, meniš, da bi ta podcast, ta vsebina zvenela in izvenela drugače, če bi na najinih mestih sedela dva moška? Verjetno. Zakaj? Imamo drugačne možgane, imamo drugačne hormone in mogoče moški bolj racionalno razmišljajo, morda nekoliko manj empatično, tako da so pozitivne stvari na strani moških kot na žensk, in pravzaprav za samo reprodukcijo morata biti prisotna oba. Slovenski zdravstveni sistem, težko vprašanje za konec, pa vendarle na kratko, se razvija v pozitivno smer ali nazaduje? Vemo, poznamo zgodbe, ampak vendarle na tem tvojem področju, tej tvoji ginekološko-porodniški panogi nazadujemo? Zdaj, kar se tiče samih možnosti, bi jaz rekla, da nudimo našim slovenskim ženskam in moškim kar veliko, ampak seveda bi rekla, da tukaj organiziranost morda ni najboljša pri razporejanju denarja, ki ga imamo v naši zdravstveni zavarovalnici, kar ni malo, kar veliko bruto osebnega dohodka namenjamo samemu zdravstvu, vendar se denar porablja na nepravih okoliščinah in morda premalo ekonomično. To je najbolj pomembno, da se ne porablja za same paciente, ampak za stvari, ki morda niso upravičeno, konec koncev tudi ekonomično upravičeno, in da se nekje denar zgublja pri nekih investicijah, in tukaj, da rečem, služijo neki gradbeniki, posredovalci medicinske opreme, IT-ovci, in ves ta denar, ki je namenjen za zdravstvo, bi mogel biti namenjen za pacienta, za stroko, kjer je to potrebno in racionalno. Primarij magistrica Uršula Reš Moravec, hvala lepa, ker si bila moja gostja v podcastu Supermoč. Ostani tako predana, ker tudi v tem se skriva supermoč, in pravi tak zdravorazumski glasnik nekega well-beinga, ki pravzaprav nam lepša ne samo posameznikovo življenje, ampak kvaliteto družbe. Blaginjo.
Hvala lepa. Hvala lepa za povabilo, v veselje mi je bilo.